Pogled z mostu. Včasih preprosto ne veš, kako zelo si izčrpan. Zaznaš upad gladine glede na merske enote na bregu. Poveča se razdalja od nje do mostu, odsev potuje dlje in slika se popači. Zadeva je podobna pri ženski, ki je pravkar rodila. Medtem ko jo šivajo, opazuje študente, ki strmijo v raztrgan presredek. Z obrazov bežijo pogledi, toda služba je služba, življenje, življenje. In včasih se ne ogreješ, pa če tudi te premažejo sluzjo iz notranjosti in povijejo kot novorojenčka. Tečeš, da ne bi zeblo, potegneš se vase, da ne bi zeblo. Navlečeš še plasti tkanin in neprepustne folije, podložiš vrata, da zmanjšaš prepih, smehljaš se, zaljubljaš v idiote, postaneš idiot, vse samo, da ne bi zeblo. Če bi zamrznila, bi name navalila horda ljudi z ostrimi rezili, vsi navdušeni nad zimo in ledom. Črni detelj. Ko slutim, da me je nekdo prepletel svojo vizionarsko pravičnostjo, zasebno zakonsko sprejeto, a še ne uveljavi, se moj črni detelj spusti nad gozd, ki se je udaril v jamo. Rad razsekava ljubje visokih dreves, rad se zabija s silovitostjo borca in zarije kljun v notranjost, da rdeče teme kakor gumb štrli s sredine debla. A nihče ga ne pritisne, ni na off. Ponavlja svojo gesto sunkovit zamah, dokler tam ni luknje, kamor utakne svoje globoko razočaranje. Obsojen na letenje in na srečo ve, da vse, kar raste, tudi pade. Ne zaradi mase, sile, teže. Pada, ker se dno odmika. Odkot pa mislite, da so valovi? Prevrnjena voda. Prava starša svojo dlan odmikata, da bi izhodili.